čuden, ampak tako, dober čuden, čeprav nisem navajen, že dolg nisva skupaj sedela v istem avtu, med drugim zato, ker pač nisva smela, a ne, in zdaj končno so se zadeve malo umirile, jaz upam, da je to znak, da bo šlo samo še na bolje. In tole je pa v bistvu kren tak throwback. Ja, mi dva sva začela s tem avtom, oziroma ne prav s tem avtom, ampak ta model avta je bil prvi avto pri Fordu, ki so ga nama zaupali na test. In takrat sva šla, oziroma smo šli v Planico. Ja, tako je. In danes, sred zime, mi bumbari smo se pelali na Nanos, ker seveda, minus 13 stopin, burja taka, da praktično skor avto prevrne, ampak, tale turnejo, oziroma Grand turnejo, ima v bistvu tudi pomoč pri... Sistem za uravnavanje pri bočnem metru. In je pri taki velikost avta, oziroma kombija, je tu kar fajn zadeva. Ja, ker pri takem močnem vetru kar lepo začutiš, kako zajadra avto. Ampak tukaj to nisem Grand Tourneo, to je Grand Tourneo Connect, ker ima na koncu pa še en dodaten paket opreme. To je v bistvu tudi najvišji paket opreme zdaj pri Fordu in tu je Active. Ja, in ne morete verjeti, koliko temu avtu to paše. Dajmo se vrniti zdaj k osnovam. Najprej zunanji del avta. Danes ga bomo pogledali kar od tukaj noter. Čez se bojo predvajali kakšne posnetki zunanjosti, ampak jaz ne grem več ven na mraz. Sploh pa tudi zvoka zunaj praktično nikar tako močno piha, tako da če mi je začeti kar na sprednjem delu. Men je tale avto spredaj zdaj po novem res agresiven, oziroma še bolj agresiven, kot je bil prej. Prav tak športen je ta spreden konc. Velika reža za zajem zraka spredaj, pa take našpičene luči, ki so tukaj sicer še zmer v Xenon tehniki, ampak ima pa dnevne LED luči. Pa v ovinke pomagajo osvetljevati tudi meglenke, pa nasploh se meni zdi tudi pri temu Activu, ki so tele obrobe sprede in pri strani ga še lepo podar, pa tudi ta barna kombinacija mu izredno paše. Pa če nama je bilo to všeč pri Focusu, pa pri Fiesta, nekaj naredili smo bolj posebno, še bolj pade v oči, pa pač lušten je, res je lušten. Točno tako. Iz stranskega profila prva stvar, ki jo seveda opaste pri Activu, so tudi te plastične obrobe okrog kolotekov in pa plastični pragovi. Vse skupaj pač za zaščito same karoserije, da ni kakšnih teh manjših poškod od kamenčkov in takih stvari. In tukaj so se res izkazali. Pa tudi zadnji del je meni izredno všeč. Pa če dobro pogledamo, je na zadnjem delu tudi ena taka značka MLSD. Kar pa pomeni, da ima tale opcijsko dodano zraven tudi mehansko zaporo diferenciala. Zdaj, če ni bilo na voljo štirkolesnega pogona, je pa vsaj to, da vas včasih spravi s kakšne malo bolj spolske zagate. In danes nam je tu prav pršil, ker pač tale cesta, oziroma tale vrhen del ceste do Nanos je še zmeri zaledenil in je kar zabavno. Ja, pa v bistvu se občuti delovanje, da samo tisto kolo, ki ima malo več oprijema, ne upočasni totalno, ampak mu pač pomaga, da se izkoplje ven iz te spolske situacije. Pa Active nisem šminka, tudi sprednji del je 24 mm višji kot pri navadni verziji, pa zadnji 9 mm, tako da se pozna ta občutk, da je lih malo višji, pa tudi lukne, dost bolje požira, kot vsi navadni. Ja, pri Fordu nikoli ne naredijo sam na pol. Res, tale Active se pele odlično, odlično tudi na kakšnem makadamu blaži udarce, pa tudi na slabši cesti, tako da meni je izredno všeč, pa tudi na avtocesti je res tako udoben potovalnik. Zdaj pa, če se prestavimo na notranjost. Tukaj noter je par stvari, ki so sicer še vedno precej zastarele, recimo ta volan, ampak meni v bistvu konc koncev kar zelo paše v tega turnejota, zato ker je tak malo bolj, kako bi rekel, tovornega izgleda. Pa med drugim ima gor tudi ogromno enih kontrol. Zdaj, za radarski tempomat, oziroma verjetno tudi za navaden tempomat, so tele kontrole ob strani krakov precej nenavadne. In jaz sem mislil, da bom rabil kar nekaj časa, da se navadam na njih. Ampak v bistvu so prav fajn, tako prav igračkaš se s prednjimi in zadnjimi tremi tipkami. Tako da meni je res všeč. Pa tale sync sistem tukaj zaslon je sicer bolj mejhen, ampak mi je pa še zmer všeč, da so ga toliko posodobili, da je dejansko na volju tudi CarPlay, pa navigacija in vse te zadeve. Pa tudi samo ozvočenje je za osnovno verzijo res odlično. Pa edin jaz bi se vrnil nazaj do volana, pač mogoče je vizualno, ali ima bolj tako starinski še, ni iz teh novejših modelov, kot so jih mi dva res navajena, ki so pač še bolj prefinjeni, še bolj dodelani, ampak vse tudi ta avto je bil tako robustno, tako da mu tisti volan, mislim, vsej bi mu pasal, ampak tale, tako češ, pa ja, vse je logično izbiral. Čist super je, res. Zdaj, števci, oziroma merilniki,
so posodobljeni, so najnovejši, v bistvu, kar je lahko boljše, samo še celotna digitalna plošča, ampak tudi tole je čisto super, potovalni računalnik je velik in ponuja v bistvu vse informacije. Ena stvar, ki pa mene moti, je pa tale zastor oziroma tale plastika, ki je na vrhu. Če ste taki, kaj jaz, pa si želite zelo visok sedeti v tem avtu, kar je seveda pač čist normalno, ker je možno, tukaj gor nad glavo imam jaz praktično ogromno prostora še. Ampak, če si sedeš, dvignete previsok, je tale zastor potem v napoto in praktično ne morete videti več na merilnike. Pa tudi naklon tega digitalnega merilnika je pač malo bolj čudno, ne? Oziroma, če si tukaj višji, pač ni lih fajn. Ja, tukaj je praktično narejen za to, da imaš sedeš nastavljen malo nižje, ampak jaz si v takem avtu želim sedeti kar visok. Zdaj pa čez tunel in tele ledene sveče, upam, da ne pade kakšna na naju. Pa če sediš zadi, se flober vidi van, zaradi tega, kaj imaš pač panoramske strihe. To je tako najboljša stvar v tem avtu. Men je res vrhunsko. Želel bi si, da bi bil še pomaknen malo bolj naprej, ampak ker so tukaj gor še odlagalne površine, je pač to nemogoče. Ampak za tiste, ki pa sedijo zadej, je pa to vrhunska izbira. Sploh pa, če vzamete še opcijo s sedmimi sedeži, bojo tudi tisti, ki so čist zadej, zelo uživali. Ampak tale ima pa zaradi tega, ker nima še dveh sedežev zadej, toliko več prostora v prtljažniku in tam je res pravo brezno. Pa seveda ne moramo mimo tega, da preverimo, kakšna je prostornost in pa razporeditev na zadnjem delu. Tukaj imamo klopco in pa en samostojen sedež, na sredini dva cup holderja in pa seveda tudi predal. Tako da lahko spravite. Kako je pa kaj tam zadej pri tebi? Tam zadej, imaš pa taka transportna mreža, da lahko vse spraviš noter, lahko dokupiš dva zica, ki smo že prej povejala, pa kar luštno. Seveda obvezno, tale misca zadej, tukaj za vašo pijačko. Pa tlele en fajn burger lahko damo. Pa treba je še poudariti, v tem avtu je tudi ogromno enih odlagalnih površin. Praktično, kamorkoli se obrnete, kakšen cup holder ali pa kakšen predal ali pa kakšen žepek, kjer lahko odložite praktično karkoli vam pride pod roke. Pa tudi opremljenost tega avta, tako kot sem že prej omenil, radarski tempomat, lane assist, blind spot assist, ogromno enih pomagal, da je avto še bolj varen, pa tudi udoben. Seveda zimski paket, pa eko program vožnje, pa samodejno parkiranje, parkirna kamera, senzori spredi in zadi. Od tega samodejnega pa že dohna sva proba. Res je, ampak jaz sem ga zanj sprobal bočno in Ford še zmeri zna samodejno parkirati, koliko se zagre. Pa tudi ne delate nobene gužve, zelo hitro se naredi vse skupaj in res je boljš, kot pa če bi sami to delali. Pa Ford je tukaj naredil še en korak naprej. Nisem, da lahko dodaj sedež v ta avto, lahko že tovarniško oziroma s konfiguracijo prilagodiš gibalno oviranim osebam, kar pomeni, da lahko izbiste, da so neke tri opcije, ki lahko sedež daš ven in ti to tudi odštejejo pri samom avtu, tako da je bravo Ford. Dobro se se tole spomnim. Zdaj pa, če se pomaknemo še k pogonskemu agregatu, tamle spodaj se skriva 1,5 litrski dizelski motor, 120 konjev, poznan nam je že iz Focusa. To je EcoBlue, ne? EcoBlue, tako, ja, dodaja se tudi AdBlue tekočina. In res je v bistvu šparovček. Za tok velik avto pa za neko normalno vožno po omejitvah večina avtoceste sem imel jaz povprečno porabo kar malo po 6 litri, kar je pa zelo fajn za tako velikost. Pač pa gledajte ta velikost. Pač se nakonča, stranski profil pač neha konca. Motor je lepo prožen, sicer v nizkih obratih je malo bolj zaspan, ampak ko pa pride do tistega delovnega območja, se pa super počuti tudi za kakšne klance, ni noben problem. In praktično moči tukaj noter je dovolj. Sej bi bil fajn še kakšen dvolitrski, ampak tole je za tako družinsko varčno vozilo čist idealno. Povezan je tudi z ročnim 6-stopenskim menjalnikom, kratki hodi, tako kot smo pri Fordu že navajeni in tukaj praktično nimate kaj zgrešiti. Jaz sem se tudi malo sprehajal po konfiguraciji oziroma po ceniku tega avta, pa sem videl, da enkrat je bila tudi opcija z avtomatskim menjalnikom, ampak zdaj nisem, da ga nisem videl. Pa tako je, tale avto lahko dobite tudi v skrajšeni oblik, se pravi brez tistega dodatka spleti Grand, kaj še je kup, mislim, da je 300-400 evrov cenejši. A s tem motorjem zna biti pa tudi malo bolj poskočen. Tako, tako. Lahko pa zmerjate pri tisti takratki verziji, tudi malo švohnejši oziroma sem konjo je manj, se pravi nam je 120 dobite 100 konjo. Ampak ostanite pri tej verziji. Jaz sem tudi na začetku rekel, jaz bi imel kar krajšega rajši, ampak zdaj, ki ga uporabljam že par dni, je pa tale prostor res fajn. Praktično se že počutiš kot v enem kombiju, čeprav za parkirati je pa to še zmer normalna dolžina avta.
pa zdaj predstavljaj si, da greš na morje ali pa smučit ali pa pač kamarkoli, to sem nabašeš, neč nahlijaš, kako boš kaj izlahil, kam boš dal še pancer ali pa kam boš dal kopalke plesačit, pa se vidim, tu ni težko, ampak sed se nabere ali pa mize, pa stoli. Ja, pa sploh ne boš več razmišljal, kaj bom vzel pa kaj ne, praktično vse lahko vzameš tukaj sabo. Jaz mislim, da je to to. Za prvi vlog v letošnjem letu po dolgem času in jaz upam, da zdaj gremo pa samo še naprej in bova lahko malo bolj redno objavljala tele videe in teste avtomobilov. Ogromno enih hudih avtomova že pripravljenih oziroma čakajo v vrsti, da jih greva iskat. Vse je že kar zapolnjeno. Tako. Že za naprej sva že kar malo neočakana, ne malo. Res, tako da ko mi čakava, da vam pokaževa, kaj naj očaka. In to je to. Če še niste subscribali, dejmo, da v 2021 še povečamo to številko in se vidimo v naslednjem vlogu.